Dobro večer. Kako smo? Zdaj moram povedati, televizija snema, tako da jaz vas bom še enkrat vprašal. Kako smo? Odlično! Mi je všeč, da vas je toliko prišlo na tale prečudovit, dobrodelen, že zdaj obljubljam, da bo prečudovit, dobrodelen koncert Pomagajmo družini Rajk. Vaš voditelj bom Klemen Bunderla. Kot veste, koncert je pripravilo območno Združenje Rdečega križa Novo mesto v sodelovanju z Gimnazijo Novo mesto. No in ta televizija, ki snema, je pa tebe vaš kanal in ga bo tudi predvajala, tako da šment, zdaj ga še biksat ne smem kaj preveč. Začeli smo mogočno, tole je bil trobilni kvintet, zaigral nam je Trumpet Voluntary, sestavo je pa zbobno, oziroma v tem primeru bilo verjetno bolj rečen, strobil na kup, ne? Uroš Vegel, ki igra v več uglednih simfoničnih orkestrih in dveh trobilnih kvintetih. Uroš, už malo pomahal. Živo, Uroš. In da ne bo samo Uroš mahal, da bomo še druge fante malo pomatrali, v kvintetu so torej povezani trobilci iz pihalnega orkestra Krka. Marko Jenič. Jošt Rudman. Dominik Strgar in Gregor Turk. Ker nam je mar, povsod in za vsakogar. To je geslo Rdečega križa in nam je resnično mar za družino Rajk. In zato smo danes tudi tukaj, ne? Da se družimo, da imamo en čudovit večer in da kaj dobrega s tem tudi naredimo. Pokazali bomo namreč, kakšno moč ima solidarnost, če stopimo skupaj in obiskovalci ste že s tem, da ste tukaj z nakupom vstopnice prispevali v sklad za Rajkove. Vsi na odru in za njim bomo pa poskrbeli, da boste pač imeli kaj od tega, ne? Da se boste luštno podružili. Prisluhnili boste več kot 10 glasbenim dvema plesnima točkama, predstavili bomo film Družina, ki je sploh kriv oziroma je spodbudil tole akcijo Pomagajmo družini Rajk in na kratko tudi sam potek akcije. Med vsemi vami pa bi rad še posebej lepo pozdravil. Jih bom malo slabo videl, ker mi reflektor nažiga v glavo, ampak se bom potrudil. Predsednika Rdečega križa Slovenija, dr. Dušana Kebra. Zdaj sem se šele zavedal, da nažiga je malo grda beseda. Generalno sekretarko Renato Brunskole. Ostajamo pri simpatičnih damah. In sicer bomo pozdravili tudi ravnateljico gimnazije Novo mesto Mojco Lukšič. In seveda predsednika območnega združenja Rdečega križa Novo mesto Marjana Glahuta, oziroma Grahuta. No, treba pa poudariti, da družina Rajk prihaja iz občine Dolenjske Toplice, zato dober večer tudi njihovemu županu Jožetu Muhiču. Poseben pozdrav pa seveda ta večer Mateju in Mitji Rajk. Vse donatorje in pokrovitelje akcije seveda in vas, ki ste z odprtimi rokami prišli tukaj, sem se družiti z nami. En velik aplavz si zaslužite čisto vsi. Seb ste največ ploskali, ne? Zanimiv. Na odr pa sedaj vabim gospoda dr. Dušana Kebra, da še nekaj pozdravnih besed spregovori on. Drage obiskovalke, dragi obiskovalci, nočoj slavi solidarnost. Solidarnost kot največja, najbolj plemenita vrednota vsake družbe, zaradi solidarnosti njeni člani nikoli ne ostanejo sami. Solidarnost tudi nam daje upanje, da ne bomo ostali brez pomoči, če jo bomo potrebovali. Poslanstvo Rdečega križa je pomoč ljudem v pomankanju, v revščini, v nesreči, v odrinjenosti. Njegova pomoč žal je največkrat enkratna. Naše moči zadoščajo, da, kot pravimo, pričaramo ljudem nasmeh za en dan, za en teden, morda za en mesec. Nimamo te moči, da bi odpravili vzroke za revščino. To tudi ni naše poslanstvo. Je pa naše poslanstvo, da vsako priliko
tudi to današnjo izkoristimo, da pozovemo tiste, ki so odgovorni in tiste, ki so krivi, marsikdaj, in da jim sporočimo v novem tisočletju, v bogatih družbah, kot je naša, ni razlogov, da bi ljudje živeli v revščini. Območno združenje Novo mesto je eno od najbolj aktivnih, delovnih in uspešnih združenj Rdečega križa v Sloveniji. Letos proslavlja 130 let svojega delovanja in najbrže ni bilo boljše prilike, kot začeti to leto, te aktivnosti niso bile začete samo letos, za pomoč družini Rajk, družini, ki zaradi svoje posebnosti in posebne ogroženosti, občutljivosti in odrinjenosti zahteva posebno skrb. To je družina, pri kateri Rdeči križ ne prvič se odmika od tistega, kar sem omenil, enkratne pomoči. Taka pomoč je v tem primeru premajhna. V takih primerih moramo skušati odpraviti razloge, skušati omogočiti nov začetek, skušati omogočiti družini in njeni posameznikom tiste pogoje za začetek, kot smo jih imeli mnogi med nami, pa tega niti nismo občutili, da imamo možnost uveljaviti svoje potencijale v družbi. Dovolite mi, da se zahvalim vsem vam, donatorkam, donatorjem, obiskovalcem, članom Rdečega križa, prostovoljcem, izvajalcem današnjega večera, vsem številnim organizacijam Rdečega križa, ki so pomagale in ki bodo pomagale ne samo družini Rajk, ampak še mnogim drugim, tako v preteklosti, kot tudi v prihodnosti. Nocoj pa sem prepričan, da bomo imeli čudovit večer. Večer, ker nas bo grela tudi misel, da vsi sodelujemo pri neki plemeniti stvari. Hvala. Hvala, dr. Kebru. Mi smo pripravili več takih skupkov, pa smo pa razmišljali, da v bistvu, da skupek je taka grda beseda, a ni? Zdaj morate reči, ja, zelo je grda. Je zelo grda, a ni? Ja. Ja, vidite. No, in pa smo razmišljali, pismo se zdaj je pomlad končno prišla, dajmo temu reči venčki. In ker ima pač bundrla alergijo, ta se ne nahod, ne, da ne bojo glih venčki, bojo pa glasbeni venčki, evo me že izklapljajo. No, in smo rekli, nač, tole bodo naši glasbeni venčki in če smo zdaj začeli malo bolj bučno, bomo nadaljevali z umirjenimi konji. Ana Čop je pa mlada, pa vse bolj uveljavljena džezovska pevka, tudi pianistka, sodeluje z vrsto priznanimi slovenskimi orkestri, nastopa v številnih zasedbah doma, v tujini, taka ta prava carica. No in tudi ona bo pela in sanjala o pomladi. Zraven bo pa dala še pesem Nothing Like You. Shake it.
saying to myself, what a wonderful world. Pomlad še kdaj povej in s cvetjem posute trate v senci zelenih vej postelja za me in za te bo pomlad še kdaj bove ali bo vedno tako žalostno britko zima naprej bo pomlad še kdaj povej žalostno britko in zima naprej bo pomlad še kdaj povej bo pomlad še kdaj povej. Nothing like you has ever been seen before. Nothing like you existed in days of yore. Never were lips so kissable, never were eyes so bright. I can't believe it's possible that you bring me such delight. Nothing can match the rapture of your embrace, nothing can catch the magic that's in your face. You're like a dream come true, something completely new. Nothing like you has ever been seen before. Nothing like you, nothing like you has ever been mine before. Nothing like you existed in days of yore. No one has your magnificence. Describe your charms. I'd like to make my residence forever in your arms. I never knew how wonderful life could be. No one but you could ever
ever do this to me. You're like a dream come true. One thing I'm certain of, nothing like you has ever been mine before. Nothing like you, nothing like you, nothing like you has ever been mine before. Never were eyes so bright. I can't believe it's possible that you bring me such delight. I never knew how wonderful life could be. Nothing but you could ever do this to me. You're like a dream come true. One thing I'm certain of, nothing like you has ever been mine before. You has ever been seen before. Sicer v svoji družini zadovoljen glede tega, če te razumejo? Tako ne. Vaj. Ne, me razumejo, me glih ne. Misliš, da te ne morejo ali nočejo? Ne vem, da me noče, to ne. Mogoče so tvoje misli drugje, kot so misli mame pa očeta, to? Ja, čist možno. To. Tudi svet, v katerem ste rasla starša, je drugačen, pa okolje kot vojne. A vi, Boris, razumete to, kaj otrok govori? O razumevanju, da bi se razumeli med sabo. Ne mi se tako razumeli, da niste neprijazni drug drugega, ampak če ima on kakšne probleme, kakšne misli, take, da bi rabil podporo, vi zastopite kaj to? Ne. Ja, to za podporo ni nekaj, malo. Kato pa mi da, kukor mu damo podporo. Ja, to se pravi, tako kot on prav, kukor zmorete, naredite. V res. A to razumeš, to je razlika? Ja, vem. Matej, če nočejo ali pa če ne morejo, ne? To se pravi, če naredijo vse, kar je v skladu z njihovimi spoznanji, ne, kukor so zmožni, je to ljubezen tudi, ne? Če pa bi oni bili sposobni več, pa ti ne bi hotel, je pa to zate lahko stiska, ne? Tudi, če pa ne morejo, boš, pač dobiš koga drugega, da ti še malo pomaga, ne?
A film mi je pustil velik vtis in odprl veliko zanimivih vprašanj in dilem. Naprimer, kako bi se v določenih situacijah iz filma odločil sam, ali sploh obstajajo pravilne odločitve za nekatere izmed situacij, kako na nas vpliva družina in okolje, bi se Matej v drugačni družini razvil popolnoma drugačnega človeka in kako si izbrati pravega partnerja za življenje. Zgodba družina me je globoko pretresla in prizadela, saj je bil Matej Rajk, moj dolgoletni učenec na osnovni šoli Dolenjske Toplice. Poučevala sem ga 5 ur tedensko individualno pomoč, torej sem ga spremljala v celoto njegovo otroštvo, zato me je zgodba še toliko bolj prizadela. Ker sem videla, iz kakšnega okolja je otrok izhajal, ker v šoli upogleda v to res nismo imeli. V bistvu pa me je konec pozitivno presenetil, saj mislim, da je Matej kljub vsemu naredil veliko dejanje, odrekel se je ni za njeno lepšo prihodnost. Ob filmu Družina so se mi odprla številna vprašanja, predvsem vprašanja o življenju. Kako je živeti v svetu, v katerem si popolnoma nerazumljen? Kako se lahko odločiš za eno od tako težjih odločitev, da se odpoveš otroku? In če sploh se ljudje zavedamo, v kakšnih socialnih stiskah se lahko znajdemo v nekem trenutku? Film Družina je poseben. Prikazuje realno življenje realnih oseb in včasih gre zelo daleč, da bi nam to pokazal. Vidimo zelo osebne scene, kot so na primer porod ali pa pogovor z zdravnikom ter pogovor med samimi člani družine. Zdi se mi zelo pogumno od režiserja, da je šel tako daleč in se mi zdi, da se mu je zelo obrestovalo, tako da čestitam. Moram reči, da je to eden najbolj pretresljivih filmov, kar sem jih kdajkoli v življenju gledala. Vesela sem, da sem si lahko v petek film ogledala že drugič, da sem lahko v sebi premislila, predelala vse scene, se pogovorila sama s sabo in si odgovorila na vprašanja, kaj je pravzaprav tisto, kar me je v filmu najbolj pretreslo. Strnila bi takole. Življenje ni resničnostni šov. Življenje, kot je prikazano v filmu Družina, je resnično. To je tisto spoznanje, ki me je pretreslo. Vsi živimo v okviru svojih družin, imamo neke svoje zgodbe in se niti ne zavedamo, kaj vse se dogaja okrog nas. Pretresla me je Matejeva usoda, njegovo odraščanje. Pretreslo me je njegov boj za otroka in to, da se na koncu otroku odpove. Sporočilo, ki ga nosi film in ki je pa boleče, pa je to, kako zelo smo zaznamovani s tistim, kar česar smo bili deležni v svojem najzgodnejšem otroštvu. Videli smo 4 odlomke iz filma Družina, v katerih nastopajo vsi člani družine Rajk in izjave posnete na novomeški gimnaziji. Režiser Rok Biček je družino Rajk spremljal, snemal in ji pomagal skupaj skoraj 10 let. In tudi vi, ki trenutno gledate TV, vaš kanal lahko pomagate, tako da na tekoči račun, na številko, ki je izpisana na ekranu, pošljete sredstva. Vsa bodo seveda šla v pomoč družini Rajk. No in na ta način, ko jih je Biček spremljal skoraj 10 let, je nastal impresivan in vznemirljiv dokumentarni film Družina, ki je prejel tudi glavno nagrado na tednu kritike v Lokarnu, Vesno za najboljši celovečerec v Portorožu in Štigličevo nagrado Društva slovenskih režiserjev. Film je območno združenje Rdečega križa Novo mesto opozoril na družino Rajk in spodbudil humanitarno akcijo, del katere smo tudi mi zdaj. Od januarja pa si lahko film ogledate v slovenskih kinematografih, še zmeraj potuje tudi na tuje festivale in Rok je ravno danes se podal nazaj z festivalov v Ameriki, zato ga tudi danes ni z nami, ampak mi mu seveda čestitamo za izvrstno pogum, režijo in seveda izvrstno delo. Tako da prosim za en aplavz. Vsi, ki ste pa prele pričakovali Ano na odru, se pa moram upravičiti, to je bila zdaj ena od tistih odjiv, ki je prenesla tele zoprne viroze in potem se je scenosled zadnji moment spremenil, tako da
Videli ste seveda družino Jebuah na odru, ne, Ireno, Leticijo in Roberta, in ni prav, da jih ne bi posebej omenil, ker so ne samo ena najbolj znanih glasbenih družin na Dolenjskem, ampak tudi ena bolj srčnih. Seveda sestri sa z glasbo povezani od ranih otroških let, očeta Roberta ste videli v raznih ansamblih, pevskih zborih, in dajmo jim še enkrat zaploskati, ker res je lepo, da jih malo bolj podrobno omenimo, sploh zato, ker Robert je dokazal, da tu, če imaš same punce doma, še zmer lahko poješ What a Wonderful World. Oddaja se na zadnje snema glih na dan mučenikov, a ne? Ok, a gremo lahko naprej z muziko? Zdaj to spet un moment. A gremo lahko naprej z muziko? Ok. Bort Ross. Na glasbenem prizorišču je znan pa dejaven že vrsto let kot pevec, avtor, inštrumentalist, producent. Bortovo glasbo, harmonični splet povezujejo njegov žametni glas, molovski akordi, ki te mimo grede odpeljejo v sanjarjenje, in to brez pomoči cvička. Zapel bo dve pesmi in pri tem ga bo spremljal Primož Moškon. Zaigrali pa bodo tudi izkušeni glasbeniki, slišali bomo rumbo s štirimi kitarami. To so pedagogi iz glasbene šole Marjana Kozine, ki sicer vodijo 20-članski kitarski orkester. In to so učitelji kitare Jelena Vukovič, oziroma, joj, se opravičujem, Jelena, ne me puriti, Jelena Vukolič, Andreja Vraničar, oziroma Vraničar, Martina Rančigaj-Žabkar in Dušan Pavlenič. Odr je vaš. Sam bedim pod
spomina do spomina plavam vzdolž breži. Dvigajo se jate in nad nebom se dani. V soju hrepenenja se prižigajo luči. Ostajam sam in ostajam sam, ostajam sam. Zostajem sam, stajem sam in spet vidijo se obzorja hrepenenja in sledi od spomina do spomina. Ostajam sam in ostajam sam, ostajam sam. Izginjajo sledi, jaz ostajam sam, ostajam sam. Ostajam sam, ostajam sam. Hvala lepa. Kar nadaljujte z aplauzom še za mojega prijatelja Primoža Moškona. Ena lepa novomeška duša. Thank you.
tiha igra dežja in sonca paša za oči. Se veter poigrava z mano, para mi dlani. In sam ne vem zakaj, in sam ne vem od kdaj. Ti ostaješ, ti ostaješ, ti ostaješ. In sam ne vem zakaj, in sam ne vem. Ostaješ, ti ostaješ, ti ostaješ. Primož, hvala lepa. V tej kratki predstavitvi ste videli, kako na območnem združenju Rdečega križa Novo mesto poteka akcija Pomagajmo družini Rajk. In to je zgodba o solidarnosti, o humanosti in skrbi za človeka, kot današnja. In najbolje pri vsem tem je, da lahko prav ti, gledalec TV Vaš kanal, pomagaš. Ta moment, spodaj na ekranu imaš napisano številko TRR-ja, nakaš, kolikor lahko. Pa ful hvala. A bi malo tačke pretegnili zdaj? Upam, da ta aplavz ne pomeni, da moram jaz plesati, ker se ne želite videti tega. Ampak zdaj dejansko bo čas za ples, za plesne ritme. Pa bom začel kar pri plesnem studiju Novo mesto. Ful so dobri, res, kapo dol. V 10 letih so postali sinonim za vrhunske rezultate in odlično vzgojo mladih. Večkratni svetovni prvaki so to. Mladi, člani, mame, plesni šov bodo s hip-hop točko prikazale plesavke. Neža, Maša, Aneja, Klara in Špela. Puh, pa latino smo tudi zrihtali. Tukaj pa blestita plesavca Jasna Potočar in Nal Lakić iz plesnega kluba Novo mesto. Mlada plesavca sta podprvaka v standardnih plesih in tretja v latinsko-ameriških plesih za leto 2018. Gimnazica Jasna in Nal sta v svoji samostojni plesni karieri nanizala res cel kup uspehov, med katerimi so zlate, srebrne medalje z državnih prvenstv, pa prva mesta v slovenski plesni ligi in tudi udeležbi na 2 svetovnih prvenstvih. Najprej pa se nam bo na odru pridružil reper Klemen Klemen. 15 let je tip že na sceni, res. In najbrž vsak od nas pozna kakšnega komad, jaz mojega najljubšega, saj men najljubšega ne bom niti povedal na glas, ker bi lahko ostal brez voditla. No, ampak moj soimenjak prav tako. Treba je verjeti vase, ker potem je vse mogoče. Življenje je zdaj. Vsak ima pravico do svoje resnice.
In to, kar boste slišali, je njegova resnica. Odrepal bo namreč svojo ljubezen. Hvala, svoj Medjak. Ni za kaj. Dobar večer. Ja, tale komadič je pač za Rajkove, za vas vse tukaj, tudi za me, in za cel svet. Tako da, izvolite. Ljubezen, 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 a to si ti. A ti si tista energija, ko svet gor drži. Ljubezen, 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 a to si ti. A ti si tista energija, ko svet gor drži. Ljubezen, ljubezen, kje si ti? Čakate že cel življenje, da me popelaš na svoje poti, v svoje daljave, ki je na svojo stran, da lahk sam se pokažet, da sem lahk Boži, ka znam, da lahk tudi jaz teb, da znam svojo moč, da sva skup cel življenje, dokr naju smrt ne loč. Velik zahtevam, ampak čutim te, in vseb čutim, da tudi ti čutiš mene, takrat, ka se te rabo si bila v meni, me potolašla. In nočna nazaj v sen, v svojo pravljico, kjer na zmaju letiš. V bistrem potočku, no do gozdu živiš. Jaz pa tukaj doma sam, se sprašujem pri sebi, kdaj bo pršil ta dan. Kako boš ti not v men zaživela, po tolk dolgom cajtu dušo mi je ogrela. Odprla oči in pokazala novo odvod. In misli, če pa tam na hodicu mi je stiska na robe hod. Kaj te tolk cajter je bilo, se skor pozabo na te. Ko svoje notranjosti se zmerva je v vate. Vesel, ker sem vedel, da ti živiš. In upanju, da si ti tudi mene tako želiš. In zdaj, ko si nazaj prišla in odprla oči. Ljubezen, hvala ti. Ljubezen, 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 a to si ti. A ti si tista energija, ko svet gor drži. Ljubezen, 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 a to si ti. A ti si tista energija, ko novo mest gor drži. Ljubezen, ljubezen, hvala ti. Ti si tista, ko odpiraš vse moje poti. Mi daješ moč, da svoje sanje poletim. In zaradi tebe sem vesel, da to življenje živim. Ker če tebe ne bi bilo, ne bi v nič verjel. In če v nič ne verjamaš, je tako, kada ne bi živel. Ti si tista, ki mi energijo da. Da klemam v notranjosti, sem sebe razma. In ko vse podkrivam, sam svojo moč. Ker začutim tebe, moj srček mi poskoči, si moj angel. Pa sem mislil, da ga ni. Odpilaš mi v sedmo dimenzijo, tam ga živi. Resnica, lepota in medsebojno spoštovanje. Hvala ti, odprla si mi sanje. Zdaj bom jaz lah sem not prišel, kjer bom jaz ljubezen in sam sebe ti bom dal, da skupi vidva čarovnijo, ki jo življenje ponuja in ti daje energijo. Skupi letela po vesolju, pa žal nazaj do na zemljo in se srečala na polju. Kjer iz ta lotus ven cveti in vijoličen obroček, kako naju se naredi za večno svetlobo in življenje. Skupno energijo lahk premagava trpljenje. Ljubezen, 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 a to si ti. A ti si tista energija, ko svet gor drži. Ljubezen, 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 a to si ti. Si tista energija, ka Rajkove skup drži. Čim več ljubezni in delček ljubezni smo čisto vsi, tako da hvala vam. Čo, mami, Nina, Ema. Thank you.
like it. I love it, love it, love it, uh-oh. So girl, it hurts, I don't want it. I gotta have it, uh-oh. And I can't find the words, so just go. Turn up, girl, blow the speaker. Yeah, think about it now, blow the speaker. I speak louder, let's get wild tonight. Bring it in bubbles, we just devil like. Ain't no problem, all my rules are right. Alright, alright. I don't like it, I love it. I got another come in my budget. I got another corner in my trust fit. Don't push it, cause I'm a hitter till I jackpot. That's right, wax on, baby, wax off. Act right, you can put it on a black card. All night, and I'll spend it. Cause I don't like it. I love it, love it, love it, uh-oh. So girl, it hurts, I don't want it. I gotta have it, uh-oh. And I can't find the words, so just go. Yo, tell them hip hop better wake up. For your flat, can't accept me talking real facts. Down the hill like Jill and Jack, I speak what your weak mind lacks. You heard that? I'm creative to the fullest. What you talking about, Willis? Cause you talking never kill it. I hear but don't feel it. Thou ain't realest, you just sweet meat in the village. You don't got a gun, it's alright. If you're making legal money, it's alright. If you gotta keep your clothes on, it's alright. You ain't gotta sell your love phone, it's alright. And you wake up.
got a chance here, let me clear my throat. Kako čas šiba? 100 na uro, mi smo že pri zadnjem našem glasbenem venčku. Mimo grede, ja, še zmeraj lahko gledalci televizije Vaš kanal glasujete, vosu, darujete, pomagate družini Rajk, glasujete. Moram se skenslati z teh šovov. Ja, ampak res, hvala že vnaprej, TRR je napisan spodaj in hvala za vsako donacijo, zres najdla bo pravo mesto. Ja, zdaj imam eno zelo zanimivo zgodbo za vas. Bilo je zdaj že bolj manj davnega leta, mislim, da je bilo, ja, v bistvu praktično zadnje leto stare Juge, pač 1990, no, in je bilo 12 srednješolk. Tako ful simpatične punce, res ful luškane za znort, ampak niso se imele kam dati, ne. Imele so pa noro rade muziko. In so se kar en dan odločile, da bodo ustanovile prvo žensko skupino na Dolenjskem. Tako, pevsko, glasbeno, no. In zakaj? Zato, ko so bili posod sami desci, nobenih žensk, nobenih ženskih ansamblov. In so šle v akcijo. Tako je nastala vokalno-inštrumentalna skupina Copacabana. Po 7 letih je sicer prenehala z nastopanjem, no potem pa za 25-letnico Društva mrtvih pesnikov spet stopijo na oder. Naredijo lani samostojen koncert in tudi danes so z nami. Copacabana oziroma Irena Nataša, Tina Jožica, Maja Leticija, Erika Petra, Julija in Tina zapele bodo pa jutri. Mislim, nocoj, sam pesem je jutri. Bojo pa malo kasnej. Na oder, ja, lahko jim zaploskate, normalno. Nek se niso postarale od leta 90. Na oder pride tudi legenda, človek, ki ga tudi jaz zelo spoštujem, z veliko začetnico, večina ga pozna kot pevca in srce skupine Dan D, skladatelj, kitarist, star rocker, Tokac. Kot Dan D ima tudi Tokac več obrazov in vsi so ta pravi. Kakšen je kot drzen osvajalec neskončnih globin misli in širnih prostranstv glasbe, ne moram verjeti, da jaz kaj tac ga rečem na glas, nam bo pokazal pesmi Le naprej. Ampak najprej, vidite, ja, aha, le ste, živo fantje, Društvo mrtvih pesnikov, stalnica na slovenski glasbeni sceni že skor 30 letja. Ka pa to? Ha. Danes skupino sestavljajo Alan Vitezič, Peter Dekleva, Tomaš Koncilija, Boštjan Artičak in Marko Zajc. In če sem zatokca povedal tako globoko, dajmo probati čez njimi, svojo prepoznavno čustveno estetiko bodo delili z nami, bodo delili z nami v pesmi Nebo nad Berlinom, skor mi je ratel. Dobar večer. Lepo je biti v družbi ljudi, ki radi pomagajo. In danes pomagamo družini Rajk, ki je bila junakinja filma Roka Bička. Žal so za nami žalostni dnevi, namreč 2 dni nazaj je izgubila bitko z življenjem naša draga Katarina Avbar, Novomeščanka, umetnica in pevka, predvsem pa življenjska sopotnica našega kitarista Petra Dekleve. Nač, tole je za njo. Zelen kri, lom bila sva, čisto sva.
stvar le pijana od sveta nasmejana. Visoki snik i nisva mogla čist. Bil je sibirski led, bila sva brez besed. I bil je taj pes, ko mrla je pomlad. Palil je zadnji sva čista sama na vrhu sveta. Bilo je nebo na tebi, no najlet zemi kri lomila sva. Lep dober večer. Ne bom nič rekel, sem hvala, da pomagate. Takrat vidim se, kar me slepi in živim za preostale dni. Ne naprej, ne glej nazaj, dokler je dobro
dokler je razlog za smeh. Let naprej, ne glej nazaj. Še otrok je vseh nas, pustila je poje na glas. In še slišim ta odmev, ceni vse, kar si vzel, ker na tabo mrhovinari se oblizujejo. Misli na prijatelje, ljubezni vrni upanje, naj nikoli ne umre. Šolke. Po moje morate še enkrat se priklontno. Ali pa bis, jaz ne vem. Kako ste se imeli, je bilo za kaj? A veste kaj? Tudi vi ste bili fajn, tako da še sem zaploskajte, res. Odlično občinstvo. Škoda, ker je že konc. Imeli smo pa res vse. Plesne ritme, optimizem,
pričakovanje pomladi, ljubezni in zavedanje samo naprej novim zmagam. Zdaj pa na oder vabim vse sodelujoče, tako da kar izvolite. Vmes se bom pa še zahvalil vam, ker ste bili najboljša publika, vam pred televizijskimi ekrani. Nujno še imate čas, da nakažete, če lahko še kak evro za družino Rajk na TRR, ki je spodaj zapisan. Tako da hvala vsem pokroviteljem seveda. Delili ste z nami res super večer in pripomogli, da bo za sklad za družino Rajk res bogatejši. Posebej se zahvaljujemo gostišču Loka, ki je danes seveda z večerjo pogostil tudi izvajalce in z evrom od vsake tortice prispeva v sklad za Rajkove. A? Prav tako velika zahvala Bariški, super praline so bile. Pa za vsa darilca, ki nas še čakajo v zavodarju, ne? Rdeči križ nam jih bo izročil, a ne de Rdeči križ? Sem jih videl namreč tam. In še ane besede. Ene naših posebnih gostov, člana družine, kamor gre vaša pomoč. Matej Rajk, izvoli. Vse ne vem, kam naj se dava. Iskreno. A greva sem zad? Pa eva. Ja, slišma se. Vse. Prvo bi se zahvalil vsem, ki ste prišli. Zahvalil bi se vsem, ki ste darovali. In zahvalil bi se vsem, ki ste prišli tukaj in nam polepšali večer. Zahvalil bi se Nuši in Barbari, kateri sta pač to akcijo speljale z Rdečega križa. In res požrtvovalni punčki. Rad bi se zahvalil Roku Pičku, sicer ne more biti z nami, ki je zdaj na avionu leti iz Amerike, da je pred več kot 10 leti prišel k naši hiši in se odločil posneti film. In pač potem še nadaljeval. In film je bil zelo všeč. In ja, hvala Rok. Zahvalil bi se še Alenki Sivki, da je napisala ta članek. Zahvalil bi se pa tudi vsem, ki ste kakorkoli pomagali izpeljati to akcijo. In še enkrat hvala, ki ste prišli. Res hvala, če si predstavljaš, da še velikrat več ljudi, ki jih tukaj le sedi, verjame v to, da vam bo zmer lepšo življenju. In ti to najboljš prvošijo. Tako da, jaz mislim, da se jim morava odužiti za eno pesmijo. Nis najbolj navdušen, se vem. Se greva lahko bolj na stran, a veš, se bojo punce prevzele, praviš, se klemajo že plonk cegelce. Zaključili bomo tale čudovit večer z eno res čudovito pesmijo iz filma Družina. Ke sera, sera, kar bo, pa bo. Prepustimo se toku življenja, ker bo. Thank you.